Jaz se borim za mojo pravico, za družino, za mojo hčerko. Ne, nekamor te ne vem, kaj! Pusti ga. Povej mi, v čem je tale naparfumiran maneken boljši od mene. A lahko končno zvem, zakaj gre. Gre za to, da vidva spita skupaj. Od zdaj naprej se pogovarjava samo prek sodišča. Profesor je potrdil, da ni to nobena škodljiva plesen. Ampak plemenita glivica botritis. Šla sem ti reči, da se vrnem domov in da nehi s tem trmarjenjem. Mami, jaz se ne mislim vrniti. Kaj pa, če si mire skupaj nekaj najdeva, pa greva skupaj živeti. Tukaj ni več ničesar zame, hočem iti nekam. Pa držim pesti zate. Glede odhoda pa sva že dva. Zato sem se odločil, da bomo naredili tako, kot bo želela ti. Odgata je predstavljena, se vidimo na začetku oktobra. Kaj bi radi? Boš takoj videl. Dajmo ga! Ines bo nova direktorica podjetja. Izbrati moraš. Ali ona, ali pa jaz. Mislim, da si sprejel najslabšo odločitev v svojem življenju, Foter. Martin Rozman je vaš fant. Ne, v bistvu je bivši fant. Martin, kaj se je zgodilo? Še rekel je, da se je v lokalu z nekom kregal in potem sem slišala, kot da bi mu telefon padel na tla in potem sem pa sam še slišala en krik, njegov krik, mislim, ne vem. Ne vem, pa mislim, da Martin ne bi delil panike, to ga pa že pozna, če ne bilo resno, ne? Ja, vem, ja. Da se mi pa najavilo na telefon. A mi boste ga pomagali poiskati, prosim? Ja, seveda. A greva skaj? Ja, greva. Alja? Zdaj pa še povej, kako je tebi ime. Kje si? Pa če imaš kaj zlomnega, to zdrobljenega. Ime mi je Martin Rozman. Pretepli so me in... Ne, mislim, da nijem nad zlomljen. Dobar, vidiš, pa se te spoh nač ni. Si moj angel varu. Kako si me pa najdla? Notranji kompas me je pripeljal k tebi. Sam ne mi reč, da si še vedno zaljubljena, mame. Ne mi reč, Martin, da vsa ta leta tega nisi vedel. V bistvu me je tale gospodična pripeljala sem. Kje pa je? Kjera gospodična? Ne, glihkar je bila tukaj. Dobar je, Martin. V redu si, greva kam domov. Jaz sem lačna. Pej. Sam ne mi reči, da si v Afriki pogrešala domačo hrano. V Afriki sem pogrešala kjerokoli hrano. Dobro, v redu. Aha. Si v redu? Ja, vesel sem, da si me najdla. Ja, sem tudi vesela, da te vidim. Pa dobro zgledaš, veš? Au. Kaj? Ampak, če tega Robija, še kdaj vidim v bližini naše hiše, bom poklicala policijo. Martinček mu je danes kar dal vetra. Ja, kaj pa, če naslednjič ne bo nobenega moškega doma? Še zmeraj imamo puško od tvojega očeta in brez problema ga ustrelim v rit. Ojoj, mami. Ja, kaj? Enega pijanga debila bom pa ja še vladala. No, jaz pa mislim, da najbolj, da se držimo čim dlje stran od te družine. Mislim, s temi dolinarji, je res nekaj narobe. Robi ni dolinarjo, on se je tja samo prženo. Ja, ampak to, da ga je Ivanova hči Eva vzela, pa nekaj pove, a ne? Dobar večer.
Kakšno presenečenje. Ali je zmanjkalo bolnih otrok v Afriki, da si se vrnila? Tudi jaz sem vesela, da vas vidim. Ja. Martin, zakaj nisi povedal, da pride Alja, bi skuhal kaj, da jo bal poredimo? Martin je imel danes malo drugačne težave. Rabimo kakšno brisačo, pa malo mrzle vode. Jezus Marija, kaj se je pa zgodil? Prosti. Lari, hop v postlo. Kjer pravilce bojo danes? Nobene. Kaj? Nobene pravilce? A si bolna? Ne. Kaj pa je potem? A ti je oči spet kaj grdka naredil? Ne zdaj misliti na to. Ampak, zakaj si mogla odpol to hiter iti Krozmanovi? Oči me sem hotel nekaj vprašati. Zaradi mene, a ne? Ker sem oči upovedala, da je Peter tvoj prijatelj. Lari, nisi ti kriva. Sicer se je pa vse uredil. Ne zdaj misliti na to. Pokri se. Lahko noč. Lahko noč. Rada te imam. Jaz to teme. Mami? Ja? Čem ne se zdaj sploh pogovarjam z očem, da ne bo spet kaj narobe? Veš, kako se bo zmenili? Zdaj se z očem nekaj časa ne boš videla. Potem pa se bojo že nekaj spomnili. A prav? Dobro se. Ogasnem luči. Ne, puščam. Prav. Kole bomo malo po. Au. Pa malo peč. Au. Kako zgleda rana? Ja, minimalno 5 šivov. Resno? Ne, v bistvu bomo amputirali celo glavo. A dobro, do poroke bo tale brazgotinca že čist ginla. Zlata, si veš, da tako lepo skrbiš za našega Martina. Ja, Martin ve, ko ga more poklicati, ko mu gre za življenje. Dej. Bolj jo skrbil, kaj bo za večero, kot pa kaj z mojim čelom. A te nekaj, no. Potem bo pa kar takoj povedala. Ja. Odločili smo se za argentinske stejke. O, super, krasno. Tega se pa veselim. Martin, boš ti tudi jedel? Ne, hvala, po telih brcah v trebuh mi nač ne paše. Ja, pa se slučajno spomniš, da te je napadl. Ne vem, sem da jih je bilo več. A je bil Robi tudi zraven? Mami, ne vem in nočem o tem razmišljati. Ja, pa moraš. In jutri zjutraj moraš prvo iti na policijo in prijaviti. Pa če se ni zgodil na čerezi. Ja, lahko pa bi se. Ja, lahko bi se, tvoja mama prav. Ni normalno, da tako sred belega dneva nekoga pretepejo. Okej, okay, dost. O tem ne bomo več govorili in jaz sem čist v redu, okej? Okay? Jaz sem že pozabila, kako si trmast. Ja, ti že dolgo ni bilo tukaj. Ja. Pravzaprav, zakaj ne bi nazdravili za dobrodošlico, a? Nekaj našega domačega. Grem izbrat. Čak ti dan še tole. Hvala ti, Ines. Kot džentelmena me je kar malo sram, da si ti pospremila mene, ne jaz tebe. Dej nekaj, no. Prav z veseljem sem se sprohodila tudi jaz. Boš ostala? Ne vem. Trujena sem. Lahko bi spila čaj, se pogovorila. Se sekiraš za recimo, na, ne? Ha, končno smo po dolgem času našla skupni jezik. In tako je zatem je bilo že spet vse narobe. Vem, ampak glej, sej poznaš Simona. Vzkipljiv je. Ne smeš ga imati resno. Mogoče mu še ne bi smel povedati, da boš direktorca. Prej ali slej bi zvedel. Simon je zelo občutljiv. In vidva sta hodila. Ja, sva hodila. Ne vem, če Simon ne zna ločiti zasebnosti od službe, mogoče ni najboljša ideja, da ga zaposlimo v firmi. Ne. Svoje otroke hočem imeti ob sebi. Vinarstvo Dolinar je družinska firma. Zdaj vem. Simona, vidim nekje v proizvodni. Dober organizator je, logistik. Prav. Če problem omen, bom šla k njemu in se pogovorila. A res? Ja, seveda. Rada bi, da si že enkrat srečen. Lahko bi šel skupaj s tabo, tja. Ne. Ta stvar je med Simonom in mano. Sama bom uredila. Ines, se veš, da ti vsem 100% zaupam. Vem. Ivan.
Hvala za super večerjo. Že dolgo se nisem tako dobro najedla, res. Ampak izgleda, da si tako lačna, da sem te hotel odstopiti čez svojo porcijo. Pa sem se pa premislil. Čestitam, res, prima. A ti lahko dotočim? Ja. Še vedno imate super vino. Hvala. Martin? Ne, hvala bo Aljano mi s mene. No, hvala. No in kako ti gre drugače? Mnogo bi bilo boljš, mnogo bi bilo slabš, tako da, dober. Ja, vidim, dober se držiš. Ja, se trudim. V bistvu se bolj delam pogumno, kot se počutim. Ja, pa se je šele pol leta. Ma ja. Sreča imam, da imam oboranci toliko za delati, da nimam časa za žalost. Hm. Zdravniški poklic ima tudi svoje prednosti, ne? Ja. Če pomagam drugim, to pomaga meni. A sicer pa kaj, življenje gre naprej, ne? Ja, zelo pogumna ženska si, kar občudujem te. Ja, to je pa za nazdravta, ne? Martin, ti tudi. To ti ukazujem kot tvoja zdravnica. Evo. Na vse močne ženske. In na lepo prihodnost. Ja. Zdravim. Evo, še tele vzorce odneseva v laboratorij. Ja, da bodo lahko potrdili, kar že itak vemo. Ja. Nina, kaj narobe, no? Daj, še včeraj si bila vsa navdušena, danes pa... Kaj je? Nič. Je to zaradi zdravnika? Ne, z Martinom sem zaključila. Dobro, samo vprašam. Za vsak slučaj. Oprosti, verjetno res nisem čisto v redu. Ej, v Franciji na jo še vedno pričakujejo, veš? Andrej, ne bi ti jezal, ampak res bi rada ostala doma še par dni pa popazila na grozdje. Razumem. Jaz bi na tvojem mestu ravnal enak. Pa prosim, če o Martinu ne govoriva več. Prav, kot želiš. Gremo v laboratorij. Oh, vidim, da si se že malo hladil. Če si me prišla zajebavati, lahko kar greš. No. Nisem se prišla kregat. Zakaj si pa prišla? Prišla sem predlagati premirje. In ponuditi položaj v podjetju. Jaz ti ne pa verjamem, ne? Glej, govorim v imenu tvojega očeta, Simon. Če mi ima moj oče kaj zapovedati, ne kar sam pride sem. A se sploh zavedaš, kakšno uslugo ti dela? Uslugo? Ja. Zmislil si en nov, brezsmiseln položaj v podjetju. In to celo z dobro plačo. Kaj? Ivan ti hoče pomagati. Ne more več gledati svojega sina, kako tava okrog brezdomc. Dnar si lahko nekam otakne, položaj mu bom pa jaz pokazal. Se pravi, da naj to razumem, kada zavračaš ponudbo. Točno tako. Plačam za gospoda Dolinarja. Koliko je? 8. Svidanje. Ali lepo je to, če so nič? Vsi otročki spančkajo. A ja, koliko jih pa imamo razen Jakoba? Ja, so štele še bolnike. Zaspali so še preden sem ugasnila luč. Sem zamudila kaj zanimivega? Ja, Aljo, sva spraševala o njenih zadnjih mesecih v Afriki. Ja, pravzaprav v kateri državi sta bila z možem? V Kongu. Vse to je bila Jurijeva ideja. On je bil tako nethumanist.
Se je zato sem bila pa tudi zaljubljena v njega, ne? Ti, pa se nista nič bala? Ja, sva se bala, ampak hodila sva pomagati ranjenim. In sva sred travnika postavila bolnico. Oh, to se pa sliš, kakor iz kakšnega romantičnega filma. Ja, samo da realnost ni prav romantična. Je pa ogromna izkušnja, res. Škoda, no, samo da je toliko malo časa trajal. Oprosti, firčni babenci, ampak... A te lahko vprašam, kaj se je pravzaprav zgodilo s tvojim možem? Je babi, mogoče pa Alja noče govoriti o tem. Ne, se v redu. No, v Kinshasi je nevaren predel, granate, droge, nikoli nisva hodila tja. Ampak en dan je pa Juri dobil klic, da tam leži ena ranjena, pa posiljena ženska. In on je šel pomagati? Hotla sem iti z njim, ampak mi je prepovedal. No, pol zvečer so pa pred bolnico prišli uporniki z džipom, pa odvrgli njegovo truplo. Čist prestreljeno. Spoh, ga nisem prepoznala. Ne, grozen je bilo. Še vedno je grozen. Ampak sem nekako preživela do naslednjega dneva, pol do naslednjega, pa naslednjega in vse tako do danes. Alja, vsem nam je zelo hudo zaradi tega. Alja, glej, ogromno ste naredila. Zdaj bi bil pa čas, da to prevzame še kdo drug. Jaz na tvojem mestu ne bi nikoli več šla tja. Ne, je pa še ogromno za narest v Afriki. No, pustimo te... Žalostne zgodbe. Reši mi, povej kaj o teh afriških črncih. Boje so tako zelo postavni fanci. To so res. Mami, no, mami. Ne, res, lepa telesa. A nima vanač za na kruh? Ja pa daj, kaj skrivaš? Tam je kazmer. Ni čudno, da imaš tak apetit, potem, ko si me danes tako izdal. Jaz? Ja, ti, ja. Ja, seveda, oči, jasno, počakimo z obiranjem, valjda. Izpadel sem kot totalen debil. Ne, oprosti, no. En, kaj ne zdaj naredim s tem oprosti? Ne, ne vem, če ti kaj pomaga, se tudi iz mene naredil kretena danes. A ja? Kdo? Foter. Ponudil mi je položaj v podjetju. Ja, super. Moral bi mu poljubljati roke in noge. Pa jaz se hočem zares dokazati, nisem nesposoben debil, nočem enih imaginarnih pozicij. Čakaj, tvoj oče ti je ponudil vsak mesec plačo za nič in ti si to zavrnil. Nova direktorca je Ines, jaz se raj obesam, kukor da bi delal z njo. Ne, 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 ne. Ti, dragi moj, boš ta položaj lepo sprejel. Ne. Kako ne? Ne, vse sem jim rekel. A pa dej, no. Pa ja lahko ignoriraš eno žensko. Ta ženska je najprej mene načevljala, pa je pa moga fotra obula kot copato. Lej, vem, da trpi tvoj ego, ampak ne gre samo zate. Zakaj pa gre? V zadnjem času se mi zdi, da ta tvoja Ines malo manipulira z Ivanom. Hujska ga proti nam. Pa to jaz govorim že od vsega začetka. Ja, no. In če boš ti v podjetju, jo boš lahko kontroliral. Ne, jaz ne bom delal z njo. Lej, do jutra boš sprejel to, ker te ne moram več gledati, kako živiš na moj račun. Pa mim glede tudi to klobaso tim zaračunal. Prišel sem se ti opravičiti. O tem grozdju si imela prav ti, ne jaz. Je že v redu. Sem vesela, da se je vse uredil. Nisi videti posebej vesela. Je kaj narobe?
Ne, nič, vse je v redu. Se sekiraš zaradi Martina? Oči, res ne bi govorila o tem. Rekla se mi, da vino iz žlahtnih rozin prinaša nov začetek. Mogoče velja to tudi zate. Čas nam včasih pomaga spoznati, kakšni so ljudje v resnici. Misliš, da je Stane Rozman svojega sina vzgojil kako drugače, kot je on sam? Oči, ne bi ti jezen, ampak res sem zelo utrujena. Dobro, dobro, te bom pustil pri miru. Ampak toliko, da veš. Jaz sem pod Rozmanovimi potegnil črto. In ne bom dovolil, da bi se še kdaj vmešavalo v naše življenje. Okej. Okay. Lahko noč. Lahko noč. Kaj te mučnina? Pa toliko razlogov imaš za dobro volo. No ja, kjere pa? Naprimer, iz Marije bo odlično vino. Oče se je končno pobral in se začel ukvarjati s podjetjem. Vso družino imaš okrog sebe, zdravi smo. Martina so pretepel. Kaj? A je v redu? Je na zadnje, ko sem ga videla, je bil videti precej krval. A veš kaj več o tem? Ne. Pa itak bi mi mogel biti vsen. Nekdo drug je, ki že skrbi za njega, tako da mu je verjetno čist fajn. Ampak kdo ga je pretepil? Ne vem, nekdo v lokalu. Neki so se skregali. Pa s kom se je skregal? To boš mogla pa enega drugega vprašati. Aj, aj. Kaj pa ti že po koncu? Ja, veš, v Afriki vstajamo s soncem. Ampak kaj bo mato, pa očitno še nimate, ne? Kaj pa ti tako zgodaj? Ponoč sem se zbudil, pa nisem mogel zaspati nazaj. A te kaj bolel to, ne? Ne, ni to. Kaj pa? Zaradi nečesa drugega. Nečesa ali nekoga, Glede na to, kako si bil navdušen nad mojo ponudbo za službo, se mi je kar zdel, da mora biti vmes težave, a? Ja, recva temu srčne. In zakaj gre? Vse mi povej. Status zakomplicirano je. Kdaj pa ljubezen ni bila zakomplicirana? Ne spomnim se najbolj. Ko sem jih da načrtvala. Vse. Vse sem jih da. Ko tako načrte. Dobro jutro. Dobro jutro. A se vam lahko pridružim pri kofetkanju? Seveda, oče. Jo, prost, se vaju ne motam, ne? Dolg časa se nista videla in verjetno si imata dozo povedati. Pravzaprav sem hotel Aljo peljati na sprehod. A ja? Ja, vinogradi so najlepši zjutraj, je res? Ja, res je. Ja, ja, pa sprehod bo koristil obema. Treba. Se vidimo. Vidimo. Kar izvolite, prosim. Hvala. Prišla sem k Petru, upam, da ne motam. Mislim, da je že vstal. Vsak čas bo tukaj. A boste kavico? Hvala, ne. Sem že eno. Pol, razkomodite se. Pravzaprav, zdaj, ko ste tukaj, bi se pa rad z vami nekaj pogovoril. Če gre za Robija, bi se rada še enkrat upravičila, res. Ne. Rad bi se pogovoril o vašem očetu. Ja. Glejte, Ivan je pripravljen plačati precejšnjo vsoto za podjetje.
In jaz ne bi rad, da bi si on mislil, da kakorkoli pritiskam na njega. Ne razumem. Poglejte, če še ni finančno pripravljen, lahko s prodajo tudi počakamo. Ne, ne, ne bo treba. Moj oče se je že dogovoril z ST Holdingom, z gospodom Tiborjem. Kako? Dogovor? Ja, gospod Tibor bo mojemu očetu plačal isto vsoto, kot jo bo potem moj oče plačal vam. Hočete reči, da bo ST Holding solastnik vinarstva Dolinar? Ja, točno tako. To je za nas v tem trenutku najboljša rešitev. Ja. Torej, Ivan se je že odločil. Zakaj? Zakaj me to sprašujete? Pravzaprav imate prav. To ni moja stvar. Ampak vseeno mu sporočite, da mu želim veliko sreče. Bom, hvala lepa. Petra slišim. Ja. Hvala. Sam voziš svoje oboževalke. To tudi dežju? Ja, mislim, če je sonce lepše, ampak če je pa dež, je pa vsaj mir. Res je lepo tukaj. Res lepo, da si prišla, pa da si razveselila moje starše. Sam upam, da te niso včeraj preveč izčrpali. Ma ne, zlati so. Tvoja babica jaz obožujem. Kdo je pa ne? Predvsem njene komentarje, no. Ne, res je super ženska. Prav, ne boji se ni česar. Upam, da vam tudi jaz enkrat taka. Ti? Ti si že taka. Se spomniš, kako sem midva planirala starost? Da bova šla na pot okrog sveta. Z jadrnico, ne? Res sva bila nora. Mm. No, mislim, zaljubljena sva bila, ne? Martin, a te ne zanima, zakaj sem pravzaprav prišla sem? Ja, rekla si, da bi mi rada ponudila službo, ampak ne mi povej, zakaj gre. Hvala. Oprosti, ker sem takole oblečen. Prosim te, si si ravno kar zbolen se. Hotla sem se ti upravičati zaradi Robija. Ne vem, kaj mu je bilo, da te je tako napadl. Je že v redu. Želim. In pa babi me je branila, tako da... Veš, jaz sem na njegove izbruhe jeze zelo navajena, ampak res mi je žal, da je vse to vpletu še vas. Navajena? To si sliš grozen. Človek se na... Marsikaj navad. Eva, on včer ni žalil mene, ampak tebe. In to zlo. Nobena ženska si tega ne zasluži, sploh pa ti ne. Zadnji čas je res prestopil določene meje. Se mi zdi, da je že zdavnej. Peter, a se Martin slučajno spomne, kdo ga je včeraj napadl? Ne, ne spomne se. Bojim se, da je s tem povezan tudi Robi. No, tudi če je, to res... Mislim, da Martin noče imeti nad s tem. Kaj? A on ne misli teh ljudi prijaviti policiji? Kakor poznam svojega brata, mislim, da hoče imeti samo mir. Okej, sam še vedno mi nisi povedala točno, zakaj gre. Ja, delal bi z mano, ne? Ja, na to računam, ampak ne vem, kje? Malo stran od Pomjana. Okej, to mi je super, to nujno rabim. Pa ne boš pogrešil tega vremena, pa razgleda, ne? Čakaj, malo. Ti mi ponujaš ambulanto brez razgleda. Mislim, upam, da ima vsaj kakšen okno. Ne, ima okna, mama. Pa tudi razgled je pa tako spremenljiv, ampak je. Okej, ne vem, o čem govoriva, Ljubljana, Maribor... Še malo dlje. Okej, ne vem, Anja, res. Ne vem, če sem se prej dobro razumela. Jaz sem nazaj prišla iskat zdravnike za mojo bolnico. V Kongu. Nisi ti zavedno odšla iz Afrike? Ne, moram dokončati to, kar sva z možem začela. Torej, ti men ponujaš službo v Afriki. Ja, dobičkonosna služba, res. Vključno z oboroženimi uporniki, gratis malarijo, pa sestradanimi levi. A ja,
Pa veš kaj še? Pred kratkim so nam ugradili stranišča s kotlički. A misliš, da se Martin res ne bo premislil glede policije? Kaj ti bi rada, da bi Robi obtožil? Ja, to bi bil dokaz, da govorim resnico in da je res nasilneška škod ljudem okrog sebe. Aha. In to bi ti pomagal, da bi se ločila od njega. Ja, tudi to. Predvsem pa bi mi pomagal, da bi preprečila, da bi še kdaj škodil moji Lari. Razumem. Se bom probal pogovoriti s njim. Hvala. Sploh ne veš, koliko bi mi to pomenili. Mislim, da bo razumel. In tudi pričal bo. Res mi je žal, da vse vas tako obremenjujem s svojimi problemi. V redu je, nisi kriva. In če bi ti pomagal, bom tudi jaz pričal. Hvala. No, Eva, poklič me kadarkoli, če boš kaj rabila, prav? Hvala. Moram iti. A ja, še nekaj sem hotla. To, česar me je včeraj obtožil Robi, da nekaj čutam do tebe, to seveda ni res. Ni treba pojasnevati, je že v redu. Zelo te spoštujem kot človeka. Želela bi si, da ima Lara tazga očeta, kot si ti. Grem. Adijo. Eva. Ivana bom poklical, rad bi ga posvaril. Joj, Stane, no, prosim te. In glej, temu Tiborju jaz čist nič ne zaupam. Ivan pa ne zaupa te, pa ne vidiš tega. In če ga boš klical, ne bo to čist nič rešil. Prosim te, pusto stvar primer, res, Stane. Tibor ga bo ogoljufal, se veš, v kakšne mutne posle že bil on umešan. Pa se ti Ivan kdaj zahvalil, da si mu pomagal? Se ni treba, da se mi zahvaljuje. Pa daj razum, Ivan ne rab tvoje pomoči. In noče je. Ja, poskusim pa vsem lahko, a? Lepo te prosim. Glej, Vera, raj mu podarim pol podjetja, kot pa gledam, kako se zapleta s temi barabami, s temi goljufi. Podariš? No, s čim si je pa Dolinar to zaslužil? Najprej se 20 let mučiš zaradi njega, potem se vrnemo zaradi njega, na kar ti povzroči infarkt, Petra, njegova hči, povoz skoraj do smrti, in zdaj so še Martina skrivnostno premlatel. In ti bi tem Dolinarjem še kar naprej pomagal. Ja. Ok. Alo? Stane? Tudi jaz sem se hotel srečati s tabo. Ja. Čim prej bi se morala dogovoriti o prodaji. Zdaj? Dobro. Pridem. A greš k Rozmanu? Upam, da bova čim prej uredila to prodajo. Poprosti. Maja prostorčka. Imam nekaj, kar bi ti pri tem lahko pomagal. Kaj je to? Odpri pa poglej. Odpri, no. Boš videl, kar je noter, te bo razveselil. Pozdrav od Tiborja. Res je slabači. 5:0 te že vodam.
Kaj pa moram, če ima tako dobrega sina? Ni fajn, da ves čas zmagujem. Dolgo časa ne veš. Jako poprosti, ker te ne morem kam pelati. Na konje ali pa v bazen. Moram še malo počivati, veš. Vsi se na dolgo časa, mrad sem s tabo. Rajška z mami. Ne govor tega. Tudi mami te pogreša zelo. Ja, ampak z njo igram, Mlin me vedno nabriša. Ona se mi sploh ne pusti. Kaj misliš, da te jaz pustim? Da zmagaš, ali kaj? Hm? Glede na to, da igraš šah zelo, zelo dober, mislim, da se mi zdajle pustiš. Dobar, dobro. Dobu si ne. Pa to vem, da si naredil zaradi tega, kar me imaš rad. Najrajš na svetu. Škoda, da nimam vsi otroci tatska očija. O čem razmišljaš? Hudo mi je za Laro, ki ima tatska očija. Ja. Ni lahko. Jakob, nekaj ti bom povedal in rad bi, da si to zapomniš. Ne samo, da si pridel, ampak imaš tudi zelo dobro srce. Ker ne misli samo na sebe. Iz tebe bo še ta prav dec, boš videl. Ponosen sem na te, veš? Hvala, oče. Ajde, daj, zdaj pogreva eno zares, da te zmagam končno. No, ampak moraš pa priznati, da take ponudbe ne dobiš vsak dan. Ja, ne, mislim, ne vem, pa ti misliš, da bi jaz to zmogel? Tjo, jaz sem imela tudi dvome, preden sem šla v Afriko. Ti, oprosti, ampak težko verjamem. Ja, seveda sem jih imela, ampak se je izkazalo, da je to najboljša odločitev, ko sem jo kadarkoli sprejela. Ne vem, kako pa je tam, povem nekaj več od tem. Izčrpajoče, grozno, stresno, naporno, ampak tudi zelo lepo, veš. Tam je biti zdravnik res poslanstvo. Ja, ker te ljudje res potrebujejo, ne? Ja, pa dajemo jim upanje. Ne moreš si misliti, kakšna odgovornost je to, res. Hm? Alja, ne vem, jaz moram to res premisliti. Razumem te, ti v miru premisel, ampak jaz pa odgovor rabim čim prej. Ja, razumem se. A to je ta punca, zaradi katere ponoči ne spiš? Hm? Je, ne? Ti lahko kaj ponudim? Čaj, kavo? Vodo bi, hvala. Vesel sem, da si prišel. Mislim, da je v interesu obeh, da to prodajo zaključva. Ja, vidim, da si se že odločil. Seveda. Prišel sem ti plačati za tvoj delež. Sem slišal, ja, da imaš novega solastnika podjetja. Ne bi govoril o tem, dokler ne bo uradno. Razumem, ampak hotel sem se samo prepričati, da veš, komu daješ podjetje v roke. Na kaj namiguješ? ST Holding nima izkušenj z vinom. Ta posel bi lahko bil zelo tvegan. To bom že sam najboljš presodil. Ja, razumem. Ne bi se rad vmešaval. Potem se ne vmešavaj. Hotel sem se samo prepričati, če veš, komu daješ podjetje v roke. Pa se obstajajo še druge možnosti, druga podjetja lahko... Nisem prišel diskutirati o tem. In tvoje mnenje mene ne zanima. Dovolj. Z analizo po moje več kot preveč.
Kaj, si že predstavljaš, kakšen okus bo imelo vino? Pšt, a ne vidiš, da se pogovarjam z njim? A je bilo to zdaj šalo? Oh, pa na smeh vidim na tvojem obrazu. Zelo se veselim vina iz tega grozdja. Že čutim njegov okus na jeziku. Ej, mogoče pa jaz vem nekaj, kar bi te lahko še bolj razveseli. Ja? Ja, recimo dobro kosilo z mano. Hvala, Andrej, ampak res nisem lačna. Zavračaš moje povabilo? Ne, samo mogoče bi bilo boljše, če bi bila malo sama. No, to bo pa problem, veš. Zato, ker jaz brez tebe ne grem. Ne na kosilo in ne v Francijo. A resno paziš? Edini razlog, da sem še ostal tukaj, si ti. Jaz. Ja. Ne bi mogel iti z mislijo, da te mogoče nikoli več ne bom videl. Lej, Nina, to, kar jaz čutim do tebe, je nekaj močnega in zelo lepega. Rad bi te usrečil. Tukaj sem zaradi tebe. Je šel k Rozmanu. Ja, ja, s tvojim kovčkom. A veš, kako se je Revčak tresel, ko ga je odprl? Ja, ne vem, verjetno še nikoli ni videl tog denarja na kupu. Ja, seveda, ja. Takoj jutro začnem z likvidacijo podjetja. Ti povem, da komaj že čakam. Veš, kaj moram končati? Nekaj moram še urediti. Te lahko pokličem nazaj? Ok, izmenjeno. Čau, čau. Kaj pa ti iščeš? Nič. Ja, Ivana ni tukaj. Vem. Ja, veš, lahko prosim ven iz pisarne? To je moja pisarna. Moja tudi. Prosim? Slišala si me. Premislil sem si. Vzel bom službo. Ivan, ta cirkus je res potreben. Nisem še končal. Pa se ne bi mogla pogovoriti kot odrasla človeka. Nimava se več kaj pogovarjati. Nič več ti ne dolgujem in s tem ne mislim samo na denar. Glej, nikoli nisem imel namena, da bi ti dajal občutek, da si mi karkoli dolžen. Hotel sem ti samo nesebično pomagati. Nič ne dam na tako pomoč. Podpiš tukaj in sva si bot. Za svoj delež ti dam prvotno ceno. Glej na to kot na moje lepo gesto. Glede na to, da je v času vašega delovanja cena firmi padla. Za nobeno tvojo lepo gesto mi ni več mar. Rad bi le, da še enkrat premisliš o Tiborjevi ponudbi. Ta človek igra umazano igro. Ti boš meni govoril o umazani igri. Prosim, podpiši in končeva s tem. Mislim, da se boš zaradi tega še kesal. Edino, kar obžalujem, je, da sem te sploh spoznal. Kar se Tiborja tiče, razumem, da te jezi nekdo, ki mi hoče zares pomagati. Od zdaj naprej je solastnik Este Holding. Kar se mene tiče, sva s tem končala. Ne bom te več prepričeval. Končno sva si bot, Rozman. In v bodoče te ne želim več videti. Nasvidenje. Nesposobneži se ne obdržijo dolgo v tej firmi. In on sploh ne ve, kaj ga čaka. Ti si naredil, kar si lahko. Ti bi rad kontroliral moje delo. A kaj skrivaš? Fanta sta se odločila, da boste v pomembnih stvarih odločala kar brez mene. Zbližal sem se z družino, pa še sin se je vrnil v podjetje. Samo ena napaka lahko ogrozi cel načrt. Jaz bi pobegnil od vsega, kar se je tukaj zgodilo, ne? Predvsem pa od Nine. Se moram premakati naprej. Ti si prišla sem zato, da nam ga boš odpeljala? Rad bi, da bi se preselil. Ne bi li gledal, kako se vsako jutro ti stiskaš zinec. Toča! Koliko možnosti je, da to pride na nas? 50%. Če bi mene poslušal, bi mi je danes že vse lepo pospravljal. Martin odhaja. Odločil se je, da gre
nekam zelo, zelo, zelo daleč.